hvala za besedo, hvala za vabilo. Gotovo lahko skrajšam ta svoj referat, glede na to, da smo prekoračili pač, bom rekla, termine, ki so bili svoj čas določeni iz enostavnega razloga, ker se Janko Pritlerski manj ukvarjal, manj sistematično ukvarjal s vprašanji Julijske krajine, Primorske in tako naprej. Vendarle bom ugotovila, da to njegovo ukvarjanje še zdaleč ni bilo nekaj, da vendarle v tem svojem ukvarjanju zaušel kako poglobljeno poznavanje zgodovine tudi tega prostora, da je pa tudi nekatera italijanska dela. In ko sem pregledovala njegovo bibliografijo, recimo, sem ugotovila, da je recenziral Claudia Pavone, Una guerra civile, saggio sulla morte guerra, della resistenza, leta 1981. To je knjiga, ki je močno bila v središču pozornosti italijanskega zgodovina, ker je postavila, rečemo, kanone pri preučevanju italijanskega odporništva in zdelo se mi je zelo zanimivo, da je profesor Janko Pleterski, ki sicer posegal po italijanskem zgodovinopisju oziroma ga ni recenziral, to knjigo recenziral. To pomeni, vendarle je italijansko zgodovinopisje spremljal, pa se, bom rekla, nanj se skozi odzival. Torej, začela bom pri njegovi knjigi Prva odločitev Slovenije in Jugoslavijo, politika na domačih tleh med vojno 1914-1918, v kateri se ukvarja z odločilnim dejanjem oziroma, kot pravi, oblikovanje volje, ki se je izrazila v narodni odločbi. Leta knjiga kot veste, pa če je šla leta 1971, v katerih mestih se dotika zgodovine Primorske, zlasti v poglavju, v katerem omenja preganjanje politično najbolj aktivnega dela slovenskega in hrvaškega prebivalstva v času Prve svetovne vojne, ampak kar seveda se opira na gradivo, na sezname preganjenja, shranjene v državnem arhivu na Dunaju, seveda pri tem svojem preučevanju upošteva tudi preganjanje predstavnikov italijanskih meščanskih strank in še posebej iredentistov. Pri analizi pobud slovenskega tabora upošteva predvsem, bom rekel, v zadnjem obdobju Prve svetovne vojne, upošteva predvsem pobude tržaške in liberalne slovenske strani. Podrobno seveda je raziskal poglede slovenskega liberalnega predstavnika na italijanske zahteve do tržaške. Podobno tudi je vzel pretres jugoslovansko delovanje in prizadevanje, da bi Trst in Gorica ostala v okviru slovenskega ozemlja, bodi si pač v okviru Habsburškega državnega okvira ali jugoslovanskega. Obravnavi tega vprašanja, Pleterski zelo kaže, da so obstajale pri ukvarjanju s primorskim vprašanjem temeljike med slovenskim in slovenskim klerikalnim krogom. Kot bomo videli, tudi italijanska dokumentacija to zelo nazorno pokaže leta 1918. Pri obravnavi odnosa, ki so ga slovenski krogi imeli do primorskega vprašanja,
Obravnava seveda tudi Londonskega pakta, vprašanje deklaracijskega gibanja in izpostavi predvsem dve osebnosti, to je Henrika Tumo in Jana Krmavnerja, tudi sicer opozoril ne samo na nepripravljenost slovenske meščanske politike, ampak tudi, da bi opozoril, kako so se tudi socialdemokrati s težavo soočali z italijanskimi ozemeljskimi zahtevami in kako je dolgo vladalo prepričanje londonskega pakta v nekaterih krogih sploh, da ta pakt ne bo uresničen oziroma, da Antanta ne bo tega pakta priznavala ob koncu vojne. Glede socialdemokratskih drž je zapisal, obstajale so delavske stranke, katerih vodstva, ki so se slejko prej obvladala večino delavskih članov, na kako revolucionarno akcijo v resnici še malo niso mislila. Obstajalo pa je in se je razvijalo deklaracijsko jugoslovansko gibanje, ki je postavljalo na dnevni red pereča vprašanja celotne slovenske družbe in ki so reševanje takoj, ne pa šele po osvoboditvi ljudstva. Konec citata. Tuma se je trudil izoblikovati nek internacionalistični koncept v samo organizacijsko delo, pa se ni podajal. Pleterski je bil mnenja, da v splošnem se slovensko politično razpravljanje leta 1917 ni to lotevalo vprašanja italijanske aspiracije po slovenskih in hrvaških ozemljih. Vzrokov za tako držo je bilo zagotovo več, po njegovem po eni strani pričakovanja, da Habsburška monarhija ne bo razpadla, po drugi, da bo na konferenci rešeno državno-pravno vprašanje Slovencev in da bo jugoslovanskim narodom priznana pravica do samoodločbe oziroma, da ne bo prišlo do izvršbe Londonskega pakta strani Antante, pa tudi, da je deklaracijsko gibanje dovolj močno, da bo prepričala Antanto o integriteti slovenskega ozemlja. Pleterski ob omenjenem navaja tudi državniško neizkušenost in naivnost slovenske in hrvaške politike, ki ni verjela v obstoj Londonskega pakta. Skratka, to tematiko obdela. Detaljno seveda nadaljuje potem z analizo tega, tudi kakšna je bila drža tržaških slovenskih politikov, ki so bili naklonjeni na jugoslovanskem vključitvi Primorske v jugoslovanski državni okvir in ki so se le zavedali nevarnosti italijanskih aspiracij, ki niso šle samo v smeri Primorske, ampak ki so ciljno širše ozemlje, vse do Logatca, Istre, in Dalmacije. Ampak kot večkratno opozori, šlo je seveda za pozornost, ki je bila zelo omejena predvsem na tržaški in goriški krog liberalcev. Seveda zdaj, če analiziramo te omembe znotraj celotne knjige, lahko ugotovimo, da gre za obrobne in da je tudi potem pri obravnavi samega, lahko rečemo samega nastanka države Slovencev, Hrvatov in Srbov svoj zgodovinopisni soj Pleterski spet usmeril na krajinsko in dejansko opustil primorsko vprašanje. Vendar, če še malo pobrskamo po njegovem delu, ugotovimo, da se je slovensko-italijanskimi odnosi Janko Pleterski, ki še kako ukvarjal, ampak čisto na začetku svoje raziskovalne kariere, še kot v bistvu diplomski študent. Njegova diplomska naloga
nosi naslov Italija je od podpisa Rapalske pogodbe do napada Italije na Jugoslavijo 12. november 1920, 6. april 1940. Kot sem lahko ugotovila iz Kobisa, gre za eno samo kopijo, ki jo te diplomske naloge, ki jo hrani Inštitut za narodnostna vprašanja. Gre za tipkopis, ki se je ohranil in ki ga je vsaj malo predstaviti. Vredno ga je predstaviti seveda, ker gre za unikaten pregled. Gre ga za predstaviti, ker se nihče ni tako poglobljeno ukvarjal z Rapalsko pogodbo v slovenskem kontekstu, kot se je Janko Pleterski. Gre za tekst, ki ga je vedno opozoriti tudi zaradi skromnosti avtorja, ki je na ta svoj pregled, ki vsekakor ima 174 strani, gleda nekaj nedovršenega, nedokončanega in zato nevrednega objave. Seveda, ko sem ta tekst pregledovala, so se mi utirale številne asociacije z današnjim časom, ko bi taka naloga zagotovo bila predstavljena vsaj kot magisterska, da ne rečem še kaj več, in bi tako skromnost in zahtevnost, kot jo je izkazal leta 57 Janko Pleterski, verjetno morali iskati z neko bajalico. Zdaj, zakaj tega dela, seveda jaz Janka Pleterski sem poznala, ampak z njim se nisem veliko pogovarjala, zagotovo med vami je kar nekaj takih, ki ste z njim imeli zelo tesne, dolge odnose in lahko seveda tu jaz, bom rekla, vam ponujam neke napačne hipoteze. Ampak, če se sklicujem seveda na njegove besede, zakaj se mu ni zdelo vredno objaviti oziroma zakaj je menil, da je to delo v bistvu nek začasen pregled, ker se je oprl na italijanske objavljene diplomatske vire in to na nekaj seriji, torej ne na 10 dokumentov, ampak na takrat razpoložljive italijanske diplomatske vire, oprl se je na takrat razpoložljivo italijansko memorialistiko, ni pa se mogel opreti na jugoslovanske vire. Torej, jugoslovanski del virov je bil pomanjkljiv, predvsem pa se mu je zdelo pomanjkljivo arhivsko gradivo, ker seveda dostopa do tega arhivskega gradiva takrat ni imel. Ampak zato, da boste od bliže spoznali njegov način razmišljanja ob tej študiji, preberem en njegov del iz uvoda. Študija zadeva predvsem politične odnošaje med Jugoslavijo in Italijo. Gospodarskih tem sem se lahko dotaknil le mimogrede, kolikor mi je bilo najnujneje potrebno in kot nestrokovnjaku mogoče. Če ne računam te velike pomanjkljivosti, bi lahko kot glavno pomanjkljivost ugotovil, da je študija pravzaprav bolj prikaz politike Italije do Jugoslavije kot pa obratno. To izvira nekaj stvari samih, saj je Italija kot velika imperialistična napadalna država, večji del bila pobudnica in oblikovalka posameznih etap v razmerju med obema državama. Jugoslavija je bila bolj objekt prikaz politike Italije do Jugoslavije, kot pa obratno. To izvira nekaj iz narave stvari samih, saj se Italija kot velika imperialistična napadalna država večji del budnica in oblikovalka posameznih etap v razmerju med obema državama. Jugoslavija je bila bolj kot objekte politike, čeprav se je seveda
tudi, če, tudi, čeprav je sama seveda tudi zastopala precej jasno opredeljen svojih odnošajev z jadransko sosedo. V precejšnji meri pa je omejena pomenkljivost nastala po sili razmer, dostopno mi je bilo skoraj izključno le italijansko gradivo, z jugoslovanske strani praktično nič. V nadaljevanju uvoda, to je konec citata, še zapiše, da kljub pomanjkljivostim obdelano gradivo ponuja, citiram, precej resničnosti zvesto podobo razmerja med jadranskima sosedoma v obeh medvojnih desetletjih. Iz pregleda literature in virov je razvidno, da je Pleterski zelo podrobno preučil vse objavljene italijanske diplomatske dokumente, da je preučil tematsko referenčno zgodovino pisje, tako na italijanski kot jugoslovanski strani in ne nazadnje tudi slovensko časopisje, predvsem list Jutro. Na koncu pripomnil, da je treba študijo dolgo 174 strani vzeti kot prvi koncept, tako vsebinsko kot tudi oblikovno. Zakaj se k njej ni vrnil? Zakaj ni zgodovinjanje italijansko-jugoslovanskih odnosov nadaljeval? Seveda tega ne bi vedela povedati. Razvidno pa je, da je tematika, ki jo je Janko Pleterski kot študent zgodovine začel raziskovati, ostala v slovenskem zgodovinopisju vendarle podhranjena in to kljub študijam Milice Kacin Vohinc in Jožeta Pirjevca, ki sta vprašanje Rapala najbolj temeljito obdelala. Zdaj, ne vem, koliko časa imam še, bi opozorila na dvoje. Najprej bi opozorila na to, da pri tej diagnozi jugoslovansko-italijanskih odnosov je Pleterski gledal pravo smer, ker mislim, da bi lahko danes zamenjali ime Jugoslavija Slovenijo in bi na številnih področjih, ne nazadnje tudi na zgodovinopisnem področju lahko ugotavljali, da Slovenija cepeta za Italijo. Zagotovo prakse spomina, zlasti povezane z italijansko-slovensko mejo, veliko povedo v tej zvezi. Ampak seveda tudi sama analiza politike bi povedala. V tem drugem delu sem nameravala predvsem opozoriti na gradivo, ki ga sama preučujem in ki zadeva to prvo povojno obdobje, kjer se kažejo po mojem največji manki. Manki, bom rekla, poznavanja tako italijanskih virov, kot tudi manki proučevanja slovenskih odzivov. Opozorila bi zlasti na gradivo, ki je shranjeno v Tržaškem arhivu in ki je sestavljeno iz številnih poročil informacijskega urada, vojaškega poveljstva, oziroma gre za poročilo, ki so jih posamezni poveljniki in drugi zaupniki pošiljali vojaškemu guvernerju Petitiju di Roreto in ki so za nas še posebno zanimivi, ker predstavljajo klimo v različnih, torej v najbolj različnih zasedbenih okoljih. To pomeni od Kanalske doline do Posočja, Vipavske doline in gre za gradivo, ki so ga nekateri italijanski kolegi preučili in tu bi zlasti omenila Angela Vizentina, Almeriga Polonija in Paola Pupa, ampak zagotovo z, bom rekla, iz perspektiv, ki mogoče niso izčrpale vse informacije in, bom rekla, vse teme, ki jih v tem gradivu najdemo. Jaz bi razdelila, bom rekla, tri vsebinske sklope, ki so bili močno v ospredju vojaške in ob katerih se lahko sprašujemo, seveda, na kakšni ravni je tranzicija podaljšek neke kontinuitete oziroma
kolikšni meri v tranziciji lahko vidimo že v bistvu močno diskontinuiteto naravno gospodarskih, družbenih, političnih struktur. Te tri tematike so predvsem povezane s tako imenovanim slovanskim vprašanjem, socialističnim gibanjem in s vprašanjem ekonomije zlasti menjave valute. Zdaj, kaj je tu zanimivega? Pri slovanskem vprašanju bi omenila prav na to detektiranje, ki ga italijanske vojaške oblasti opravlja izredno, izredno kapilarno, tako da se zastavlja vprašanje, kako je bila sestavljena ta mreža zaupnikov, čeprav nekaj o tem vemo, ampak daleč še od tega, da bi res lahko razumeli, kako je italijanskemu vojaškemu aparatu uspelo slediti številnim, številnim pobudam na slovenski strani, podobno se dogodi tudi na hrvaški strani. Torej, kdo so sestavljali ta aparat, ki je redno obveščal nike tiste, ki so potem pošiljali seveda na vrhovno vojaško povesto. Vse detaljne opise dogajanja, šlo je v glavnem za mesečna poročila, večkrat tudi tedenska poročila. Zdaj, pri tej obravnavi slovanskega vprašanja to, kar izstopa, je prav to, kar pravi tudi Pleterski v svoji knjigi Prva odločitev, da Italijani se zavedajo nevarnosti liberalnega političnega pola. Torej, zavedajo se povezanosti tržaških in goriških liberalcev z jugoslovanskim prostorom in da menijo, da je med tem klerikalni del slovenskega prebivalstva povsem obvladljiv. Torej, tu ta teza je izredno, izredno jasna v tem gradivu. Seveda kampanja, ki bom rekla obe nacionalistični strani izvajajo s pomočjo plakatov v tržaškem gradivu, so se ohranili ti plakati in zanimivi seveda, zdaj ne bom tu, ker nimamo časa, analizirala, ampak seveda zanimivi so načini spodkopavanja pripadnosti na eni in na drugi strani, torej kako se obrača italijanska oblast slovenskim podanikom oziroma novim italijanskim podanikom, kako seveda projugoslovanske strani. Zdaj, ta kampanja je zanimiva oziroma bomo rekli, ta projugoslovanska kampanja sega tudi na območja, kjer slovenske prisotnosti skoraj da ni in tu bi opozorila na specifični prostor dela današnje goriške pokrajine, zlasti na območje Tržiča, Črvinjana. Torej, na območju, kjer je bilo furlansko gibanje tudi močno, kajti ne samo, bom rekla, slovensko-liberalno usmerjeno prebivalstvo, ampak tudi furlansko prebivalstvo in nekateri, ne nazadnje, tudi del goriškega, italijanskega duhovščine, goriške duhovščine je ostajal, je imel neka dolgo pro-habsburško zgodovino in zato je v tisti tranziciji med letom 1918-20 ostajal izredno mlačem, da ne nasprotem, novim oblastem. In prav na tem območju, kjer se pojavlja tudi slovanska, kot jo imenujejo, propaganda oziroma protitalijanska propaganda jugoslovanskih krogov, se odpira vprašanje, ekonomsko vprašanje, to je vprašanje denarne menjave in nasprotovanje seveda novi valuti. In tu poročila so tudi zelo natančna glede tega, ker seveda delijo pri obravnavi vzrokov, zakaj seveda ima ta kampanja proti italijanski naboj in zakaj obstajajo oziroma kdo so tisti segmenti prebivalstva, ki najbolj nasprotujejo uvajanju italijanske valute, seveda dobimo zelo natančno analizo posameznih družbenih segmentih odnosu, ki ga do italijanskih oblasti ima podjetništvo, torej predstavniki
višje burzazije, ampak na teritoriju oziroma no, na ozemlju, na podeželju tudi pač vrhnja plast kmečkega prebivalstva in tako naprej. V zvezi z tem gradivom bi mogoče povedala še tole, da se nedvomno v pristopu do slovenskega oziroma do slovanskega prebivalstva kažejo različne težnje. Težnja Karla Petitija Diroreto seveda ni težnja Denimo Badolja, ni težnja zlasti mnogih italijanskih častnikov, ki delujejo v Istri, kjer je spopad med italijanskimi vojaškimi oblastmi in projugoslovanskim prebivalstvom zelo močan, vsaj v nekaterih regijah. Ampak da ob tem seveda izvajajo izredno močne pritiske na samo vojaško poveljstvo in nekdanji redentistični krogi in najbolj nacionalistični krogi. In dobro vemo seveda, katere težnje bodo prevladale. V tem okviru, v tem oziru pa lahko že vidimo tiste strukturne elemente italijanskega imperializma in italijanskega protislovanstva, ki se kažejo seveda v številnih izjavah tudi zaupnikov, nižjih funkcionarjev, ki omenjajo seveda nezanesljivost, primitivnost in številne druge, bom rekla, negativne oznake slovenskega prebivalstva z namenom seveda in tezo, da se to prebivalstvo da z veliko lahkoto asimilirati in podrediti. Hvala.